Zgodbica ima naslov: Če iščeš kaj velikega, moraš zapreti oči. Neki starec je dan za dnem sedel v svojem gugalniku. Tako ustaljen v svojem stolu se je zaobljubil, da ne bo odšel z tistega kraja, dokler ne bo videl Boga. Nekega lepega pomladnega popoldneva, ko se je starec gugal v svojem stolu, neutruden v svoji odločenosti, da bi videl Boga, je zagledal deklico, ki se je igrala na drugi strani ulice. Dekličina žoga se je prikotalila na starčevo dvorišče. Stekla je ponjo in ko se je sklonila, da bi jo pobrala, je zagledala starca in rekla: Gospod starec, vsak dan vas gledam, kako se gugate v svojem stolu in gledate v prazno. Kaj pa bi radi videli? O, moj dragi otrok, premlada si, da bi razumela, je odvrnil starec. Mogoče, je rekla deklica, toda moja mamica mi zmeraj pravi, da moram, če imam kaj v mislih, govoriti o tem. Pravi, da zato, da se bolje razumemo. Moja mamica zmeraj pravi: Gospodična Lizi, zaupaj nam svoje misli. Zaupaj, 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 pravi moja mamica zmeraj. Oh ja, gospodična Lizi, otrok moj, mislim, da mi ne moreš pomagati, je zamrmral starec. Mogoče ne, gospod starec, ampak mogoče pa lahko pomagam že, če samo poslušam. Prav, gospodična Lizi, dete moje, Boga iščem. Z vsem dolžnim spoštovanjem, gospod starec, ampak v tem stolu se dan za dnem gugate naprej in nazaj v iskanju Boga? Je odvrnila gospodična Lizi izbegana. No da, pred smrtjo moram verjeti, da je Bog. Potrebujem znamenje, pa ga doslej še nisem videl, je rekel starec. Znamenje, gospod. Znamenje, je rekla gospodična Lizi. Zdaj povsem zmedena od besed starega moža. Gospod starec, Bog vam daje znamenje vsakič, ko vdihnete. Ko lahko duhate sveže cvetlice. Ko lahko slišite ptiče petje. Ko se dojenčke rodijo. Gospod, Bog vam daje znamenje, ko se smejete in ko se jokate. Ko čutite, da vam solze tečejo iz oči. To je znamenje v vašem srcu, da objemajte in ljubite. Bog vam daje znamenje v vetru in v mavrici, menjavi letnih časov. Vsa znamenja so tu, vi pa ne verjamete vanje. Gospod starec, Bog je v vas in Bog je v meni. Nihče in nič ga ni treba iskati, kajti on, ona ali karkoli že je, je ves čas tukaj. Gospodična Liz je z eno roko v boku in z drugo mahajoč po zraku nadaljevala. Mamica pravi: Gospodična Lizi, če iščeš kaj velikega, imaš zaprte oči, kaj ti Boga vidiš v preprostih stvarih, Boga vidiš, če gledaš življenje v vseh stvarih. Tako pravi mamica. Gospodična Lizi, dete moje, v svojem razumevanju Boga res kar veliko veš. Toda to, o čemer govoriš, še vedno ni dovolj. Lizi je stopila k starcu in mu položila svoje otroške dlani na srce in mu zašepetala v uho. Gospod od tukaj prihaja, ne od tam, in ob tem je pokazala nebo. Poiščite ga v svojem srcu, v svojem ogledalu, potem, gospod starec, boste videli znamenje. Gospodična Lizija je stopila čez cesto, se obrnila proti starcu in se nasmehnila. Potem, ko se je sklonila, da je poduhala rožice, je zaklicala: Mamica vedno pravi, gospodična Lizi, če iščeš kaj velikega, moraš zapreti oči.